veliko božjepotnih cerkva v Evropi, kjer bi Marija tako na široko razprostirala svoj milostni plašč, hkrati pa kraljevala v tako veličastnem svetišču, ki ga poznamo še danes. Nahajava se na Ptujski gori pri baziliki Marije Zavetnice s plaščem. Papež Benedikt XVI jo je leta 2009 s podpisom listine razglasil za baziliko. Cerkev je izrazit gotski triladijski prostor, ki navdihuje in razsvetljuje duha. Oltarji, svete podobe in drugi predmeti pa napolnijo naša srca. To je prava zakladnica gotskega kiparstva iz začetka 15. stoletja. Nekoč so se ljudje na Ptujski gori ukvarjali s kmetijstvom. Poleg te dejavnosti pa je bila zelo dobro razvita tudi domača obrt. Imeli so 7 gostiln, 2 trafiki in 2 pekarni. Poleg tega pa so imeli tudi zobozdravnika in zdravstveni dom. Dobrodošli na Ptujski gori. Jaz sem pater Toni Brinjevc, zdaj tukaj župnik trenutno in to celih mesec in 8 dni. Torej na sveže. Me pa na Ptujsko goro vežejo lepi spomini mojih začetkov, ko sem prišel k minoritem. Prvo leto, to je že zdaj 21 let nazaj, prvo leto sem poletje preživel na Ptujski gori in takrat se je Ptujska gora zapisala kar v moje srce. Zdaj to je moja že 4. župnija, najprej sem bil Ljubljana Sostro, potem bolniška župnija, potem 8 let župnik v Turnišču, sedaj pa tukaj na Ptujski gori. Kar me na Ptujski gori najbolj fascinira ali pa kar me najbolj nagovarja, je ta bazilika. Čudovita bazilika, gotski biser v Sloveniji, ki v sebi združuje eno takšno enoto tako arhitekture, kiparstva kot slikarstva. In zato je mnogi zgodovinarji umetnosti, zgodovinarji postavljajo kar na prvo mesto med gotskimi stavbami v Sloveniji. Tudi mene zelo nagovarjajo tudi ta okna, ta svetloba, sploh pa ta gotska arhitektura, ki dviga duha. Ptujsko goro vsako leto obišče od 50 do 60 tisoč ljudi. Je veliko tujcev ali so to bolj domačini? Ja, zadnje čase res ugotavljam, da veliko tujcev. V avgustu smo imeli vsako teden vsaj po 5-6 skupin iz tujine, tistih, ki so bili najavljene. Poleg tega pa seveda še tisti, ki pa niso najavljeni, ki pridejo čez dan. Drugače so pa zdaj predvsem iz nemško govorečega okolja in pa Poljaki. Ko smo se pripeljali do bazilike, pa smo opazili tudi sramotilni steber. Kakšna zgodba se skriva za njim? Ptujska gora je dobila že v enem obdobju, tistem obdobju srednjega veka, je dobila trške pravice. In takrat so vsi tisti, ki so dobili trške pravice, imeli tudi pravico oziroma smo dobili tudi sramotilni steber ali pranger, kakor ga imenujemo. No in to je služil tako za vse tisti, ki so bili poredni v tistem trgu in mestu, so si prislužili, da so jih tam privezali na ta steber in so vsi videli, da so bili zločinci. No in tako je bil tak sramotilni dejanska kazen za tisto, kar so storili. In tukaj je še zdaj pred baziliko res ohranjen pranger. Eden redkih, ki je še ohranjen v Sloveniji. Vi pa tukaj še niste zelo dolgo, premeščeni ste bili iz Turnišča in v bistvu zanima me, kako se počutite zdaj tukaj? V tej baziliki se počutim kar veličastno, ker Ptujska gora je dejansko plemiška stavba, nastala iz teh plemiških votivnih stvari, donacij in tako naprej, tako da ta bazilika me prevzame. Nisem še pa se čist navadil, še je v srcu del Prekmurja. Ja. Slišali pa sva tudi, da zelo radi in tudi zelo lepo pojete. No, rad ja, za lepo pa... Bomo videli. Ste se spet začeli ukvarjati že v mladih letih ali je ta strast prišla kasneje? Ta strast je prišla kasneje, namreč jaz sem bil v osnovni šoli in srednji šoli označen kot fantek brez posluha in tako so me potem metali ven s pevskih zborov ali pa rekli, no Toni, ti samo odpiraj usta, ker nimaš dobrega posluha. Potem je pa bilo meni, potem ko sem malo bolj odrastel, sem pa rekel, jaz pa tako rad pojem, bom pa se šel tega posluha
posluha učiti. Tako da sem se majčkeno tega posluha tudi naučil, ampak to veselje in to ljubezen do petja je pa bila skozi v mojem srcu in to je še zdaj. Meni je petje tudi molitev. Katero pa najraje zapojete? Najraje zapojem Življenje, ki je tako, me spremlja od vsega začetka, od študentskih let, potem skozi ta pesem. In se znajdla tudi na prvi naslovnici, oziroma na naslovnici moje prve diplomske naloge, ker se mi zdi, da opiše res tiste najlepše stvari v življenju in da je življenje največja vrednota, ki ga imamo, in ta pesem potem tudi pravi, ko življenje prah postane, tisto toplo le ostane, kar dajal si tudi drugim. Najlepša hvala za tako topel sprejem in pogovor, pa vsega dobrega. Hvala tudi vama, da ste se oglasili za to vajino igrivost in dajte še naprej to ponesti in pričarati. Tudi vi dve dajeta gledalcem in bralcem tisto toplo. Hvala lepa. Hvala. Dan za dnevom se obrača, teče reka, veter veje, časi smeje se veselje, žalost zdaj zajoka. Življenje. Glej, vidiš kdaj višine in začutiš, da si srečen, da svoboden si kot ptica, ki na nebu ljubi sonce. In to isto svetlo sonce brez prestanka na nas sije, spremlja dete vse do starca, misel do dejanja. Življenje. Glej, vidiš kdaj višine in začutiš, da si srečen, da svoboden si kot ptica, ki na nebu ljubi sonce. Ko življenje prah postane, tisto toplo le ostane, kar dajal si tudi drugim. Lepo